Sem Dragan Barbotovski, eden od prvih članov Amnesty International Slovenije. Skoraj 10 let sem bil prostovoljc znotraj organizacije in pot me je zanesla tudi v Izrael. In šli smo obiskati seveda tudi palestinske skupine. Osebna izkušnja je bila ta, ko pravzaprav začutiš, kako tretirajo izraelski vojaki palestince vsak dan, ko prehajajo mejo. Ni bila pozitivna izkušnja, vendar smo imeli na drugi strani zelo pozitivno izkušnjo, ko so nas palestinci toplo sprejeli, skoraj solzami v očeh, dali so nam policijsko spremstvo, šli smo obiskati tudi guvernerja Gaze in takrat pravzaprav vidiš, kako tvoje delo v neki daljni Sloveniji ima vpliv na skupine, kot so palestinske skupine ali pa tudi na posameznike palestince, ki so jim bile kršene človekove pravice.